Torej, ob samem mostu je kontrolna točka za sprejem beguncev in pregled, kjer so, kjer jo skupaj, na kateri skupaj delujejo pripadniki slovenskega in albanskega voda vojaške policije. Po hribu pred vami pravkar simuliramo prihod beguncev preko zelene meje. Enota na kontrolni točki se je pripravila na njihov sprejem. Na desni strani mostu oziroma na drugi strani simulirane reke Krke pa vidite v pripravljenosti podporne enote. Od prve medicinske pomoči do tako imenovanega QRF-a ali sile za hitro reakcijo. V ozadju je prav tako RKB izvidniško vozilo Kobra, ker smo v scenariju in toku incidentov imeli tudi incident z pravim radioaktivnim virom, da so lahko naši izvidniki, vzorčevalci in radiološki laboratori trenirali in opravili svoje delo. Kot je to povsod v navadi, z begunci ali njihovim prihodom niso vsi navdušeni. Na vaši desni strani se pravkar pripravlja skupina lokalnega prebivalstva, ki ni zadovoljna z sprejemom in oskrbo beguncev in želi protestirati proti njihovemu sprejemu in ovirati delo enot na kontrolni točki. Poveljujoči na kontrolni točki je pravkar poklical na pomoč enote za nadzor množic, da zavaruje oziroma da zagotovi varnost beguncev in moštva na delovni točki in ne dovoli protestnikom oviranja njihovega dela. Torej, enota za nadzor množice je postavila v svoj značilni zaščitni položaj, dokler protestniki na njih mečejo razne predmete, torej zagotavljajo svojo zaščito, zdaj pa preprečujejo prihod. Množico želijo potisniti na varno razdaljo, da ne more vplivati na delo na kontrolni točki. Pravkar se je med množico beguncev zaradi straha odkritja razstrelil samomorilski napadalec. Kot ponavadi v vseh realnih situacijah ob takem dogodku se ljudje razbežijo. Imamo mnogo poškodovanih, ki jih je enota začela oskrbovati, torej nuditi prvo pomoč. Na vaši desni strani vidite dva posameznika, ki simulirata dve osumljeni osebi oziroma predstavljata grožnjo za moštvo na delovni točki. Torej, dokler so nasprotniki oziroma grožnja odpirala ogen na moštvo na delovni točki, le to zaradi lastne varnosti in varnosti ostalih ne more zagotavljati prve pomoči. Zato je poveljnik na kontrolni točki poslal dodatno vozilo iz intervencijske enote, da zagotovi varnost, da lahko enote opravijo svoje delo in nudijo prvo pomoč. V reševalnem vozilu je primerno usposobljeno osebje, ki bo vsem, ki so dolžni nuditi prvo pomoč, pomagalo z strokovnimi nasveti in bo tudi ocenilo kasneje in določilo prioriteto pri izvleki in evakuaciji poškodovanih. Pravkar ste v ozadju slišali eno izmed dveh poročil, ki jih je poveljujoči na kontrolni točki poslal v svoje nadrejeno poveljstvo. To sta tako imenovani metan report in pa tega, ki ste slišali, medevak. Za tema dvema poročiloma
v začetku najprej obvestijo svoje nadrejeno poveljstvo o samem dogodku na kraju dogajanja, z medevak reportom pa podajo bolj natančne medicinske informacije o poškodovanih. Ker imamo na razpolago v tem trenutku in na vaji zmogljivosti slovenske vojske, ki so deklarirane za tako imenovani VJTF, sile Zveze NATO, pravkar slišite v odzadju prihod dveh helikopterjev. To sta dva helikopterja AS-532 Cougar, eden je opremljen za medevak, torej popolno oprema z popolnim in usposobljenim moštvom, ki lahko zagotavlja več kot zgolj prvo medicinsko pomoč že med transportom. Za lažje in varno pristajanje helikopterjev vidite dva navajalca, ki usmerjata pristanek helikopterja. Zaradi številčnosti poškodovanih sta bila angažirana tako formacijski medevak helikopter kot tudi transportni helikopter slovenske vojske, ki v takih primerih zagotavlja tako imenovano casualty evacuation ali izvleko poškodovanih. Zato, ker pot od bolnišnice Role 2 po cesti poteka oziroma zahteva svoj čas, bo čim več oziroma najtežje poškodovani ranjenci najprej odpeljani s strani oziroma z pomočjo zračne izvleke. Zaradi tega, ker vam želimo v današnjem dinamičnem prikazu pokazati čim več aktivnosti in enot, ki so sodelovali na vaji takojšnji odgovor, so nekateri postopki, ki jih danes gledate, prikazani v izredno skrajšanem časovnem okvirju. V realnosti bi za prihod helikopterja in ostalih enot za pomoč ta čas bil dejansko daljši. Pravkar vidite, da na zbirni točki za poškodovane poteka prva medicinska oskrba. Prav tako se je usposobljeno medicinsko osebje za zračno reševanje izkrcalo iz helikopterjev in pridružilo enoti za prvo pomoč, ki je bila prva na mestu. Pravkar prihaja do izmenjave tistih najbolj kritičnih prvih informacij o poškodovanih, da lahko triažna ekipa, ki ocenjuje, kateri izmed poškodovanih je najbolj življenjsko ogrožen in ga je potrebno evakuirati prvo, da ga lahko tudi temu primerno opremijo in vkrcajo. Prav tako se, kot vidite, begunci ponovno vračajo, vidijo, da je za njihove sodržavljane in sotrpine primerno poskrbljeno in ponovno poskušajo prečkati most oziroma se približati kontrolni točki. Dokler potekajo postopki prve medicinske pomoči in evakuacije ranjencev, moštvo na kontrolni točki ne dovoli vstopa beguncev in poskuša zadržati in pomiriti izven kontrolne točke. Edini realni postopki oziroma časovno realni postopki, ki jih danes vidite, so postopki, ki jih izvajajo ekipe prve pomoči. Medtem ko čakamo, da ekipe prve pomoči primerno oskrbijo ranjence za transport, naj vam podam še nekaj informacij o udeležencev na vaji humanitarne asistence, ki je potekala v Republiki Sloveniji od 9. septembra dalje. Na vaji humanitarne asistence so sodelovali tako pripadniki vojaške policije
Albanije in Slovenije, CIVIK ali skupine za civilno vojaško sodelovanje Republike Hrvaške, Združenih držav Amerike, Makedonije, kosovskih varnostnih sil, Albanije in pa Republike Slovenije. Inženjerska enota je bila iz slovenske vojske, prav tako kot radiološki laboratorij in enote za radiološko, kemično in biološko podporo. Pravkar vidite, da so prvi ranjenci že ukrcani in enote se vračajo po naslednje. Pri vkrcavanju na helikopter je izredno pomembno tudi varnost, tako ekipe, ki se približuje helikopterju in pravkar lahko opazujete pravilni prihod. Torej iz čela in pa bočne strani, vendar ne globje, kot so stranska drsna vrata. Glede na to, da se evakuacija ranjencev v medevak helikopter počasi končuje, bi vas želel ponovno opozoriti na dva osumljena terorista, ki sta se, bom rekel, uspešno izmaknila izpred kontrolne točke in sta pred vašimi očmi se umaknila v ta osamljen objekt, ki se nahaja na hribčku na vaši desni strani. Uporabo specialne enote slovenske policije, ki bo v nadaljevanju se ubadala z neutralizacijo osumljenih teroristov. Zelo strašen opaz iz tega postopka.